V občinskem odboru Nove Slovenije so se v odprtem pismu odzvali na protestno pismo župana občine Postojna Igorja Marentiča ministru za obrambo Mateju Toninu glede problematike vadišča Poček. Navajam, v občinskem odboru Nove Slovenije Postojna s pozornostjo spremljamo polemiko vezano na osrednje slovensko vojaško vadišče Poček. Pričemer postajamo nad potekom iskanja dogovora med občino Postojna in ministrstvom za obrambo vse bolj zaskrbljeni. Pri tem nam pritrjujejo številne občanke in občani, nezadovoljni s potekom pogajanj, ki so globoko v slepi ulici. Ugotavljamo, da se razmere povezane z aktivnostmi na vojaškem vadišču slabšajo vse od enostranske prekinitve dogovora o uskladitvi interesov glede uporabe in upravljanja vojaške infrastrukture strani občine Postojna. Zato menimo, da je ustrajanje na stališču, da je edina sprejemljiva rešitev popolno zaprtje vadišča napačno, saj ne vodi do iskanja minimalnega sprejemljivega dogovora med obema stranima. Še več. V dani situaciji je največji poraženec prav občina Postojna in vsi njeni občani. Ne samo, da vojaške vaje potekajo brez dogovora, občina v dani situaciji ni upravičena niti do denarnega nadomestila, ki bi zaradi vojaških aktivnosti sicer pripadalo. Problem vadišča Poček ima v Postojni dolgo brado. Še daljšo pa ima samo vadišče, ki kot vemo, izhaja iz prejšnje države in ni podedovalo le statusa osrednjega vadišča, ampak je bilo in ostaja tudi pomembna strateška vojaška točka. Zato je čas, da si občani Postojne nalijemo čistega vina in ugotovimo, da nobena slovenska vlada ni in ne bo imela resnega namena, da takšno vadišče popolnoma zapre. V tem oziru sklicevanje na posvetovalni referendum ne pomaga, saj tak referendum pravno ni zavezujoč. Poleg tega je ustavno sodišče že presekalo dilemo, ali lahko država posega v pristojnosti lokalne skupnosti. Odločilo je, da lokalna skupnost ni nad državo in da ima država v določenih primerih vso ustavno pravico, da poseže v pristojnosti lokalne skupnosti, kot je to storila v primeru državnega prostorskega načrta za Poček. Mora pa pri tem ustrezno vključiti lokalno skupnost v proces odločanja. In prav v konstruktivnih pogajanjih se skriva ključ za rešitev nastalega problema. Zato je v javnem interesu vseh prebivalcev Postojne in okolice, da občinska politika neha uporabljati zavajajoča stališča in obljube o zaprtju vadišča, ampak da se pogovori čimprej konstruktivno nadaljujejo na realnih temeljih, ki bodo Postojni prinesli prepotreben napredek. Občinski odbor Nove Slovenije Postojna je v razgovoru z obrambnim ministrom magistrom Matejem Toninom dobil zagotovilo, da se je ministrstvo pripravljeno pogovarjati o vseh omilitvenih in dodatnih varovalnih ukrepih ter o finančnih in drugih nadomestilih za obremenitve, ki jih povzroča delovanje slovenske vojske. Edina stvar, o kateri se ministrstvo zaradi ščitenja osnovnega interesa slovenske vojske ne more pogovarjati, je predlog o ukinitvi vojaškega vadišča Poček in to dejstvo bo ministrstvo za obrambo zagovarjalo, ne glede na to, iz katere politične stranke bo minister. Menimo torej, da se mora občina Postojna takoj začeti resno pogovarjati z ministrstvom za obrambo in tega ne pogojevati z obeti o zaprtju vadišča. Namesto tega je v pogajanjih treba nujno in jasno rešiti tri ključna vprašanja pri izvedbi aktivnosti na vadišču. Nadzor vpliva na okolje, zagotavljanje ustreznega dostopa lastnikom zemljišča v vadišču ter dogovor o sprejemljivosti hrupa in urnika izvajanja aktivnosti. Ob tem je posebno pozornost potrebno nameniti tudi oceni finančnih nadomestil zaradi večje obremenitve infrastrukture in vplivov na okolje. Saj ministrstvo zaradi prekinitve dogovora strani občine nadomestil že 2 leti ne plačuje. Skupni primanjkljaj, ki pri tem nastaja, bo kmalu presegel 1 milijon evrov neposrednih sredstev, posredna škoda pa je še večja. Opozorili in spomnili bi vas na primer dobre prakse iz Kopra, kjer država mestni občini plačuje nadomestila zaradi pristaniške dejavnosti. Občina pa ta sredstva v obliki subvencij namenja bližnjim stanovalcem pristanišča za zamenjavo okan, fasad ali vgradnjo prezračevalnih naprav. Kdaj bomo kaj podobnega dočakali v Postojni? Prepričani smo, da bi v preudarnih pogovorih z ministrstvom uspeli skleniti tudi dogovor o boljši uporabi njihovih nepremičnin ter o drugih vlaganjih v razvoj in sodelovanje, kar bi lahko prineslo tudi prepotrebna nova delovna mesta z visoko dodano vrednostjo.
Skrajni čas je, da se Postojna umesti na pot razvoja, tudi v praksi, ne samo na papirju. V dobro vseh občank in občanov smo pripravljeni prevzeti povezovalno vlogo med občino in ministrstvom ter najti razumno rešitev, ki bo sprejemljiva tako za prebivalce Postojne kot tudi za ministrstvo. Trmasto vztrajanje na neuresničljivih ciljih do sedaj ni prineslo nobenega rezultata. Zato je, če se izrazimo v vojaškem besednjaku, skrajni čas za spremembo taktike. Zato vam, gospod župan, iskreno ponujemo roko pomoči pri iskanju rešitev v dobro občine, čemur smo, verjamem, zavezani vsi, ki tako ali drugače sooblikujemo našo skupnost. Ob tem se popolnoma zavedamo, da je končna odločitev vaša. Njeno presojo in s tem zadnjo besedo pa bodo kot vedno imeli volivci. Konec navedka.